Zdaj pa je čas za zdravilne rastline sveta. Jelena Dimitrijevič bo danes govorila o šišandri. Šišandra je zelo zanimiva rastlina, ki raste v severnem delu Kitajske. Zraste tam nekje do 10 metrov višine, kot eno grmičevje in ima lepe rdeče sadeže. To je tradicionalna rastlina, ki se že veliko časa uporablja v tradicionalni kitajski medicini, ena med takimi univerzalnimi rastlinami, glede na to, da samo ime tudi pomeni sadež 5 okusov. Kaj to konkretno pomeni? Pomeni, da deluje na vseh 5 organov, na naša jetra, ledvice, pljuča, vranico, srce in vsebuje vseh 5 okusov, sladko, slano, kislo, pekoče in grenko. To stimulira tudi naše vitalne organe. Zaradi tega Kitajci oziroma tradicionalna kitajska medicina pogosto uporablja v procesu zdravljenja samo šišandro. Po čem je tudi tako posebna? Predvsem po tem, da vsebuje snovi, ki so samo za njo specifične. To so šišandrini in šišandroli, ki predvsem stimulirajo dobro delovanje naših organov. Tukaj bi lahko izpostavila predvsem jetra, ker znanstvene raziskave kažejo, da tudi deluje na tak način, da spodbuje nastajanje novih jetrnih celic. Pri tem nam seveda pomaga pri različnih težavah, ki so nekako povezani z jetri, ampak hkrati seveda vpliva tudi na druge organe, ker jih stimulira na pravilen način in se obnaša kot adaptogena rastlina, se pravi, znižuje stres, kako fizičen, tako tudi psihičen v našem telesu. Zelo dobra je za pljuča. Posebej v tem času, ko je recimo zima, ko so pogosti prehladi, gripe. Jaz ponavadi moji mami priporočam šišandro, ker je zbolela za astmo. In v tem primeru se drastično zmanjšajo tudi obdobja, ko so intenzivni kašlji, kašljanje, ko so vneti bronhi. Tako da, če imate težave s tem, potem si lahko pomagate šišandro. Priporočam je tudi tistim, ki imajo malo težav recimo z erektilno disfunkcijo, z rodili, se pravi s tem področjem, o katerem se dostikrat ne govori tako glasno in jasno. Šišandra tudi spodbuja delovanje limfnega sistema, zmanjša močno kronično utrujenost, tako da nam lahko pomaga tudi pri teh težavah. Sadež 5 okusov za dobro počutje in dolgoživost.